A forno. Tukaj, sam. Sedi. Sed. Drži. Pušti. Rej, na vrata. Ese? Moj kurac, ne. Koga manj ne doši? Ha? Ja daj mi 2 ure pa pušati ga dol. Sodnice, vodnice, lovke in pripravnice. V istem vrstnem redu za moške velja. Vas lepo pozdravljam v naši sredi. Naša lovska družina vam ekstra ne bi predstavljal, zato ker se mi že poznamo in vas imamo za naše prijatelje. Tako upam, da smo tudi mi do vas prijateljski in dobrodošli. Predsednik LKD Ljubljana, Dejan Poljančar. Lep pozdrav vsem skupaj, se spet vidimo, en let je hitro minil, da nam dolgo vezo bo ponavljal Pucihar, jaz vam želim veliko sreče, pa čim bolj. Strokovni vodja Ivan Traven. Spoštovani vodniki, vsi udeleženci, sodniki, lep pozdrav. Želim vam veliko kinološkega užitka na tej prelepi Drahi. Sodnikom korektno sojenje, vodnikom, kako sem rekel, pa dober uspeh. Še predstavim sodniški zbor. Predsednik sodniškega zbora Rudi Rakuša, potem imamo pa Lidijo Šmigoc, Natašo Gederer in Dejana Poljanška, ki se bojo razdelili po točkah delovnih in ocenjevali. Zdaj bo pa še predsednik sodniškega zbora povedal. Ja, moj poklon, čestitke vsem vodnikom, videti tako število lovskih psov danes na enem tekmovanju je redko. In vam še enkrat iskreno čestitam, da ste si smeli pa da ste se odločili hrabro, da ste prišli na tako tekmovanje. Res je to naziv državnega prvaka, ker to tudi dosti pomeni. Drugo, še vsa čestitka organizatorju. Redko pridemo na tekmovanje, ki je tako vse pripravljeno, da samo vzameš papire pa lahko greš. Čestitka domačinom, to je pa res za vzor. To se pravi, imamo vse pripravljeno, vi poznate situacijo, mi poznamo svoje delo, vreme je lepo, vse je pripravljeno, želim vam dosti uspeha, bote potrpežljivi, dajte lepo sodelujte, tako na treningih, tako danes tu na tekmovanju, pa vsem želim dober uspeh. Kinološke zveze, vas vse prav lepo pozdravljam. V tem prekrasnem ambijentu, na tej vrhunski prireditvi, ki je letos 25. Pa je tako. Vedno je bila uspešna in tudi letos bo sigurno uspešna. Veseli smo, da se še naprej med vami vlada ta tekmovalni duh, ker precej vas je, ki vas poznam že mnogo let, ki hodite vsako leto sem vsakem vam čast. Jaz želim, da bi bila današnja prireditev maksimalno dobra za vse, za vas, za nas, da bo vse tako, kot mora biti. Zato bomo tudi poskrbeli vsi, kar nas je tukaj, ki odgovarjamo za to prireditev. Vam pa želim veliko uspeha, pa da se potem lepo družimo in da se na koncu podamo roke in gremo dobre volje domov. Otvarjam letošnjo Drago. Državno tekmo, 25. Komisija za pritožbe je sestavljena in sicer v sestavi od vodnikov, strani vodnikov je Janez Horvat, potem delegat kinološke zveze Zvone Poznik, pa kot vodje prireditve Matjaž Gerbec, se pravi, to sem jaz. Dobro. Tako da ste pripravljeni. Redo, lahko greva. Lahko gresta. Thank you.
naprej. Pokazali ste eno sorazmerno lepo iskanje, psička je brez vašega vpliva šla naprej. Tako da zdaj, če bi tam leprej nadalje... Prodnik si je okral, psička Giro Lovrenč, ki smo ga problema. Ne bilo za pol so šare, naprosim, če vam postopimo na dalje. Sistematično pregledajte terin. Pa prinašajte, evo. Zemlja. Spoštovani gospod sodnik, vodnik Matej Hunjade, psičko Labradorko Ajo Boltinsko sta pripravljena na izvedbo discipline. Lepo. Iskanje spoštovane race. Išče noter apor! Išče apor! Išče apor! Azor! Azor! Išče apor! Azor! Thank you.
Tukaj, Azor! Tukaj, sem! Sedi, sed, drži. Pusti, rej na vrata. Ich habe Чапор, а портище напри. И чапор. А порт. Апорт, лиден, держи, держи. Опа! Ноги! Ostalimi pasmami. Četrto mesto med ostalimi pasmami je osvojil Damjan Mihevc in Ajda. Bravo. Ole je naskromno, pa je kaj njašo. Pa bi to imel in tudi psa, pa je. Tretje mesto Martina Krančan, Tajlah My Beta, sem prav povedal. Bravo! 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 Hvala! Evo, pa pokavčak, iz tega pa ne, pa še papiri. Drugo mesto, Matjaž Roter, Zolo. Hvala. Bomba se je zdaj. Ipikar, hvala lepa. Zdaj ravno čim, že pa je to. Kaj bomo? Tudi bomo mogli ven pitkar. Malja plača. Pa papirje. Prvo mesto. Matej Tomihadi in Maja Kultvinska. Gratulami. Da šli ko pogale mi. Zdaj bomo pa šli na tičarsko konkurenco. Jordan Godnič, Aba Ciba Kostanska. Bravo. Ne.
Marjan Rijevec, Reno Ljutomerski. Dokumenti. Marjo Čitija, hotel sem dve zagrabiti, ampak in ni uspelo. Ljubo Klemenčič, ASB borci. Ljubo Masiča. Anton Ambrož, Ajk Kraljova. Darius Počal, Ago Kostanski. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Dobro. Dušan Ivičak, Capi, bom, ne bom bral, da sem nešto smejali. Hvala. Hvala. Alois Žihr, Ajša Popova. Dobro, da je. Čujemo. Ok. Tako je. Čak se približno to je. Janez Horvat, Ago Prvenski. Tu. Vse meni tudi. Darko Miklavčič, Ago Kubalov. Bravo! Potem imamo Daniel Majcen, car Ljutomerski. Bravo! Potem Silvo Kralj, Ira Lovrenška. Kruh se drži. Kruh se drži. Hvala, kaj vedete? Hvala, pa čestitelja, kako? Tretje mesto, Milko Tur, Isa Lovrenška. Drugo mesto, Bozernica, C, D, Čedomir Vogrinc in Joj Svet Lovrenc, Joj, Joj. In prvo mesto, Anton Muzem, Amor, Kralj Lola. Bravo! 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 Ja upemo, upemo da še mu zdravljamo. Prvo redu za nazad, malaš opet. Četrto mesto je osvojila ekipa LKD Gorica v sestavi Darius Počal, Darko Miklavčič in Marjan Rijevec. Tretje mesto je osvojila ekipa LKD Ptuj Ormož 2 v sestavi Ljubo Klemenčič, Janez Horvat, Alojz Žihr. Bravo! Bravo! Ekipo! Ekipo!
Zavedi fotografa prebila. Ste tam, kdo je kapitan? Starosta. Tema zdaj imamo. Drugo mesto. Znamo preveč ljubčkali. Drugo mesto, ekipa LKD Maribor, v sestavi Martina Krančan, Matjaž Roter, Dušan Ivičak. Bravo! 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 Prvo mesto je posvojila Dovolite še par besed, torej jaz bi se v imenu lovske družine Ikrat vsem zahvalil za udeležbo, za bi rekel športni pristop, da ste bi rekel prišli, da ste se udeležili te tekme. Je 25. po vrsti, vsekakor ne mislimo odnehati, vabljeni ste tudi prihodno leto, mislim, da bomo znali organizirati in zadevo pelati naprej, vsak let se nekaj novega naučimo. Prosil bi zdaj, seveda, tako sodniški zbor, kot delegata, kot strokovnega vodjo, da mogoče povzamejo še par stvari in da se majhen nek en rezime potegne, da vidimo, kaj smo današnji dan uspeli narediti, kakšne imajo občutke, vtise, in da potem probamo še s prehodnim pokalom zaključiti podelitev in to današnje tekmovanje. Prosim. Disciplino in hvala lovski družini za pogostitev in dobro, odlično organizacijo. Hvala lepa, to sem mu jaz zapovedal. Mislim, da rezultati vsa povejo. Toliko psov v prvem nagradnem razredu že dolgo ne. In jaz mislim, da če bo šlo tako naprej, bomo mogli zaostriti še kako disciplino zraven, ker še bo vodnik malo plavo. Ja, iskrene čestitke vsem, pa hvala lepo organizatorom. Tudi jaz nimam nobenih pripomb, najmanjših pripomb, vrhunska predvidov, kot sem mi napovedal. Jaz mislim, da smo lahko vsi zadovoljni, da ni pripomb, ni domenil tudi troško. Vrhunsko delo, krasni rezultati, hvala organizatorjem, same pohvale, tako da mislim, da to je najboljših kreditov v Sloveniji. In še naprej ne ostane ta zadeva, tako kot je do zdaj, da bodo lepi spomini za vse nas in za vse vas, ki hodite redno ali pa, ki boste še hodili. S tem v bistvu zapiramo, končujemo kreditov današnjo, edin kar imate še za podeliti, kaj se še podeli. Prehodni pokal. Tako. Zdaj bi jaz pa Antona Vuzma kot absolutnega zmagovalca povabil, da Zdaj pa še, še beseda zmagovalcu. Jaz bi se zahvalil imeno vseh nas, prirediteljem, za tako čuvito prireditev. Zahvalil bi se vsem sodnikom pa sodnicam za korektno sojenje. To je to. Bravo. Zdaj pa samo še delegatu besedo, da se ta prireditev lahko zaključi. Zabravo tega trenutka naprej, je prireditev zaključena, drugo leto se vidimo, zdaj od ene prej pa prosto zabavo. Hvala.
Kaj se ti neče sliko? Kaj tu? Pa ne rabiš, tak pa jo, na jego skrisa za pas. A poleg prvaka bi se ti slikala, jo? Malo, da te so malo smijali.